Včeraj je bila v galeriji Murska Sobota odprta razstava z naslovom Nikolaj Ber in Herman Gvardjančič, slike in risbe. Gre za umetnika, ki sta si tako različna, pa vendar sorodna. Eden je sicer Prekmurec, drugi Škofjeločan. Oba pa sta ljubitelja pokrajine ter Prešernova nagrajenca za leto 2023. Slikarja je na otvoritvi predstavil direktor Soboškega hrama umetnosti Robert Inhof. Pridružila pa sta se mu tudi direktorica Gorenjskega muzeja Marjana Žibert ter vodja galerije Prešernovih nagrajencev Kran Marko Arneš. Prave otvoritve pa ne bi bilo niti brez umetnikov. Kako spostaviti dialog med dvema umetnikoma, ki izhajata iz takih okolij, da bi lahko rekli, da je med njima v bistvu več razlik kot sorodnosti. Če pogledamo te različnosti, to so geografske, kulturne, jezikovne, konfesionalne, pa vendar je tukaj nekaj, kar ju druži. To je ta pokrajina, ki je v njunih delih univerzalno pokrajina in individualno interpretirana, se pravi, govorita o istem ali o sorodnem na različen način. Oba sta zelo temno slikara, pri Beru vidimo te njive, to minevanje njiv, letnih ciklov ali pa figur, predvsem te figur jedcev, ki so neke pomanjšane variante mitoloških Saturnov, ki v tem uživanju ne uživajo. Mukoma použivajo skozi čas tudi sami sebe in vedno hrbenijo po tistem grežljaju, ki jim manjka, ki ga nimajo. Oziroma, če tako lahko rečem, hrbenijo po tistem, kar je Sergio Leone v svojem špageti westernu imenoval za dolar več. Se pravi, tisto, kar nikoli ne dobiš in tista želja, ki te razjeda. Herman Gvardjančič ima figure samo izjemoma, samo nakazane kot silhuete, ali pa ima te figure nakazane v podobi antropomorfnih hiš, katere s svojimi strehami kažejo smer navzgor, neka tesnobnost se pa pritiska navzdol k zemlji, te hiše imajo okna, kot ima človek oči, včasih tudi sonca imajo oči, ampak se ne smejejo, ponavadi imajo na ustih izrisano vodoravno črto, ki kaže neko trpko razočaranje. Se pravi, to je pokrajina, kjer se vse dobro spreminja svoje nasprotje. Polja so nerodovitna, kašče so prazne, gozdovi so privlačni s temi svojimi barvami, človeka vabijo v sebe, ampak to je ista valjivost, in isto pogubnost v njih, kako smo srečali vrljivost teh steklenih biserov, ki je pokončalo marsikatero civilizacijo in človek, ko pride v ta zakleti gost, je izpostavljen, kot je svoje čase bil izpostavljen, pohabljen otrok v Šparte, s tem, da ni izpostavljen zveren, ampak je izpostavljen prikaznim samomorilcev in duhovom umorjenih. V Gvardjančičevih slikah se stakneta dve skrajnosti. Zima v svoji skrajnosti in poletje v svoji skrajnosti in tisti medprostor, ki je vmes. S tem vabim k besedi tudi kolego Marka Arneža in potem še direktorico Gorenjskega muzeja, ki bo pa razstavo tudi uradno odprla. Hvala lepa. Robert, hvala lepa. Kot je Robert že povedal, ta razstava, del te razstave je bil postavljen v Kranju 3. decembra za Prešernov rojstni dan, ko galerija Prešernovih nagrajencev tradicionalno predstavlja aktualne dobitnike najvišjih nagrad z področja umetnosti. Kot je povedal, letos sta bila to Herman Gvardjančič za življenjsko delo in pa vaš, pa delno tudi naš, Nikolaj Ber. Prele mi je gospod Obal, prejšnji direktor, povedal, da je bilo sodelovanje med Kranjem in pa Mursko Soboto nekako postavljeno že v leto 1974, to se pravi 50 let je od tega, ker so se začele plesti vizi med Mursko Sobotom in Kranjem.
No, takrat je bil direktor v Kranju Cene Avguštin, ki je praznoval, kot bo mogoče povedala kaj več direktorica, lansko leto, stoletnico rojstva, nažalost ni več živ, ampak te vizi so ostale. Te vizi pravzaprav galerija Prešernovih nagrajencem nadaljuje z vašim novim direktorjem, Robertom Inhofom, tako da smo imeli kar nekaj uspešnih razstav, taka predzadnja je bila prav Sandija Červeka, ki je skupaj z Ferjem Lajnškem in pa pesmimi Milana Vincetiča bogatil pravzaprav našo galerijo skoraj dva meseca. No, na letošnjo razstavo smo ponosni, še posebej, ker je nagrado Življenjsko delo dobil umetnik blizu Kranja, pa veliko je preživel tudi svojega časa v Kranju, to je, kot sem rekel, Herman Gvarjančič in pa Nikolaj Ber, ki je prvič razstavljal, pravzaprav oziroma prvič sem stopil z njim pred približno 30 leti in od takrat nekako je prisoten v Kranju na razstavah, pa tudi seveda polni zbirke zasebnih zbirateljev, tako da ne vem, če imate Prekmurci toliko njegovih slik, kot jih imamo Gorenci, ki smo ga pravzaprav vzljubili, ne vem po kakšnem ključu, ampak nas je očaral s temi njivami, z Goričkega, s temi podobami, starci, ženskami, skratka, Ber se je nekako usidral v srca Gorencov, tudi seveda in smo izredno veseli, da smo mu pripravili zadnjo razstavo, ki je delno tudi pripomogla k nagradi Prešernovega sklada. Tako da moram reči, da nismo vseh slik za razstave dali na to razstavo. En del razstave je ostal v Kranju, ki bo počakal na letošnje nagrajence. Vsako leto se nagrajenci 8. februarja ustavijo v Kranju, v naši galeriji, in tokrat bodo občudovali pravzaprav poleg tistih svojih portretov tradicionalno tudi dele razstave obeh umetnikov. No, razstava v Kranju je bila kot smo večkrat že poskušali nekako oplemenitena ali pa bom rekel še dodana z nekimi pesmimi. Prej sta spala tista dva vaša pesnika pri prejšnji razstavi od Sandija Červeka, tokrat pa je v zbirki med njivna slikama zapisal svoje pesmi Milan Jesih, ki bo tudi recitiral 8. februarja to svojo zbirko. Tako da se jaz Robertu zahvaljujem za nekaj povezave, ki jih pravzaprav vzdržuje s Kranjem in upam, da pride še kakšen Prekmurc v našo galerijo tam 8. februarja, pa da se mi potem skupaj srečamo spet ob kakšni taki slovesnosti. Hvala lepa. Robert Inhof je ob tej priložnosti prisotne seznanil z nadaljnjim dogovorom, ki ga imata Soboška in Kranjska galerija. Galerija Murska Sobota se bo namreč leta 2026 v Kranju predstavila z deli Prešernovih nagrajencev, ki jih ima v svoji stalni zbirki. Tega se je zdaj nabralo že kar nekaj izjemno kvalitetnih del in se veselimo te možnosti, da bomo to pokazali. Upam, ko bomo peljali samo enkrat. Ta razstava je v bistvu edina, ki smo jo peljali dvakrat in to ne zato, ko sta dva slikarja, ampak ko smo ravno tako nesrečno zadeli v tisti snežni zamet, ko so mogli vožnjo ponavljati. S tem vabim tudi kolegico Žibretovo, da razstavo odpre. Hvala. Dober večer. Toplo pozdravljeni v imenu Gorenjskega muzeja. Bi morda nadaljevala tam, kjer je Marko končal v zvezi z dr. Cenetom Avguštinom. Dr. Cene Avguštin je bil tudi prvi direktor Gorenjskega muzeja. Lansko leto smo praznovali 70. obletnico od ustanovitve Gorenjskega muzeja. Tudi leto 2024 bo praznično, praznujemo 60 let od ustanovitve Prešernovega spominskega muzeja. Dr. France Prešeren je v Kranju živel le nekaj let od
jeseni 1846 do smrti 8. februarja 1949, vendar je njegovo bivanje v Kranju dalo večni pečat, če se tako izrazim. Že od njegove smrti naprej so si Kranjčani prizadevali, da bi spomin na tega velikana ohranjali na različne načine, a kar nekaj časa je minilo, da je bil potem let 8. februarja 1964 odprt Prešernov spominski muzej v Kranju. Med drugim je potem skozi desetletja bila naloga oziroma so se naši predhodniki odločili tudi za to, da predstavljajo na občasnih razstavah Prešernove nagrajence. Verjetno, kdo med vami pozna žal že pokojno Bebo Jenčič, ki je s tem začela in to zdaj uspešno nadaljuje galerija Prešernovih nagrajencev. Sicer je bolj usmerjena v vizualno umetnost, ampak se trudimo, da poskušamo v naše razstave umestiti tudi druge umetnike. V veliko čast in veselje mi je, da smem nocoj odpreti to čudovito razstavo v vaši lepi galeriji v Murski Soboti. Zahvaljujem se kolegu Robertu za gostoljubje in Markotu Arnežu za vso koordinacijo in neizmerno energijo, ki jo vlaga v svoje delo. Seveda pa iskreno čestitam umetnikoma za novo razstavo gospodu Beru in gospodu Gvardjančiču. Želim vam veliko zdravja in še veliko umetniškega navdiha v naslednjih letih in upam, da se kdaj še srečamo ob takih čudovitih priložnostih. Hvala za vaš obisk in dobrodošli tudi v Kranju. S tem je razstava odprta. Hvala lepa.